Iskanje in širjenje novih znanj, izmenjava pogledov in mnenj ter primerjave z najboljšimi so bili vodilo seminarja v delu z mladimi nogometaši, ki je bilo namenjeno trenerjem mladinskih in kadetskih ekip. Analiza pravkar končane sezone je pokazala aktualno stanje. Pogled v novo sezono je bil narejen skozi nekatere spremembe, ki se obetajo na področju kriterijev. Zaživel bo tudi projekt regijskih centrov, v katerih bo večji poudarek veljal nogometni izobrazbi najmlajših nogometašev. Predvsem smo se lotili problematike elitnega mladinskega nogometa v obliki delavnic. Trenerji so, lahko rečemo, da so bili trenerji zelo aktivni, da so aktivno sodelovali. Seveda je bila pa rdeča nit vsega model igre mlajših reprezentanc Slovenije in v bistvu način, kako prenesti ta model do klubov prve slovenske mladinske lige. Analizo igre reprezentanc do 19. oziroma do 17. leta sta predstavila selektorja Igor Benedejčič in Dušan Kosič, ki z nastopi na mednarodnem prizorišču ob tekmovalnih uspehih iščeta tudi novosti in nova znanja. Zelo pozitivno mišljenje imam o tem, da se v bistvu ta model igre prenaša na trenerje naših reprezentantov. Mislim, da je to prava pot, da jim probamo predstaviti tisto, kar mi doživljamo na mednarodnem prizorišču z vrhunskimi ekipami. Ogromno tovrstnih izkušenj ima direktor mlajših reprezentanc Milan Miklavič, ki je reden predavatelj na trenerskih seminarjih in je tokrat predstavil razvoj modela igre v teh starostnih kategorijah. Tu smo se osredotočili na določene principe, ki jih potem tudi na igrišču izvajamo. In to predvsem radi ta izvajanje tudi odvisno od pomoč trenerjev mladinskih ekip, kar moram reči, da do zdaj je bila tole pomoč zelo, zelo pozitivna, kar se tudi vidi v končni fazi ter tudi rezultati mlajših reprezentanc. Trenerji so predavanja in izmenjavo mnenj nadgradili z ogledom treninga reprezentance do 18. leta pod vodstvom Igorja Benedejčiča in dobili za okrožen pogled na še eno etapo nogometnega izobraževanja. Super je bilo, ker je bila velika možnost za nas za sodelovanje in sicer, da smo trenerji izrazili svoje mnenje, da smo predstavili tudi sami problematiko iz naše strani in da smo skupaj iskali rešitve. Lahko rečem, da je današnji seminar zelo dobrodošel in sigurno bi se želel v prihodnosti, da se še več srečujemo s trenerji, da si izmenjujemo izkušnje in poglede. Trenerji so enotnega mnenja, da je sodelovanje med njimi in Nogometno zvezo Slovenije vedno boljše. Rad bi čisto časno zahvalil vsem klubskim trenerjem za zelo dobro delo, kar nam tudi nam omogoča hitrejši razvoj v reprezentanci. Zadovoljstvo je torej obojestransko. Delitev znanja je eden temeljev uspeha, povsod tudi v nogometu.